Oljkar Dušan Molk je le eden od več sto zakupnikov kmetijskih zemljišč v Slovenski Istri, ki jim grozi, da bodo morali odstraniti pomožne objekte, ki jih uporabljajo pri kmetijski proizvodnji. Jaz imam tukaj nekaj manj kot 4 hektarje oljk. Če hočeš to obdelovati, moraš imeti traktor. Brez traktorja ne gre. Če hočeš to obdelovati, moraš imeti najmanj minimalno 3 do 4 priključke na traktor. Moraš imeti minimalno 2 prikolici. Tukaj je še ostalo orodje in embalaža. Naj to pustim pod milim nebom ali kot dober gospodar shranim pod streho, se sprašuje eden od največjih obalnih oljkarjev. Njemu pritrjuje tudi predsednik zakupnikov kmetijskih zemljišč Slovenske Istre. To bi bilo nasilje nad poštenimi ljudmi, če vidimo, da prave kršitelje se ne dotaknejo, kot bi se morali, Jakliča, Turka in tako naprej. Saj niso ljudje krivi, ljudje te objekte imajo že dolgo postavljene, In to so dolgo vsi vedeli, in sklad, in država, in bi mogli to že davno rešiti, ne pa sedaj na vrat na nos nekaj, koliko so več zamodili, tako hitro hočejo za kratkem času to rešiti. To ni pravilno, ni pošteno do ljudi. Kmetje so se za pomoč pri ohranitvi svojih pomožnih objektov obrnili tudi na kmetijsko gozdarsko zbornico, ki je skladu podala 2 konkretna predloga. Prvi je to, da se predlaga neke vrste moratorij 2-letni, s tem, da se pridobi čas. Po drugem pa tudi ponuja zbornica rešitve v smislu, kdo je kmet, kdo ni kmet, torej kakšni kriteriji. Sklad je pobudo zbornice zavrnil z argumentom, da mora zadeve obravnavati skladno z veljavnimi predpisi, ker pa v moratoriju ni ne duha, ne sluha. Mislim, da okoli rušenja je sploh nesmiselno govoriti. Ker samo rušenje je takrat, kadar je kakšno vojno stanje. Če bodo rušenja kljub vsemu prišlo, pa kmetje napovedujejo množičen upor.